Tečemo zaradi tega, ker iščemo enostavne odgovore v tem kompleksnem svetu. In tek je enostaven odgovor. Zaradi tega no, je rekel, ta obsesija s tekom mogoče tako popularna. Jaz celo silim v situacije, kjer me lahko postavijo na laž. To rabim, da mi skozi nekdo nastavlja ogledalo in me postavlja na svoje mesto. Ponižnost je vedno izpostavljanje svojega ega, ki prehitro zrase na svoje mesto. Zato tečem maratone, ker na 35 km si ponižen, ko bolj ne mogo biti. Vsak malo popusti, pa sta oba srečna. Ne? Kompromis je pomeni, da sta oba malo nesrečna. Ne? Ponosen sem, da nisem v življenju zmeri delal tizga, kar... Dobrodošli v hiši. Podcastu za vse in o vsem o hiši. Kdaj tudi o hišni miši. O tistih, katerih dom je hiša. In za tiste, katerih hiša je tržna niša. Drage poslušalke in poslušalci, pozdravljeni in dobrodošli v drugi bonus in skupno 27. epizodi podcasta Hiša. Za vse, ki niste poslušali prve bonus epizode, ki je išla konec januarja in v kateri je Barbara Šubic gostila Tomaža Cankarja, povem, da bodo to leto išle 4 bonus epizode, v kateri ima vsak od nas 4 voditeljev podcasta enkrat priložnost, da v hišo povabi sebi posebnega gosta ali gostjo, ki ni nujno povezan s temo podcasta, je pa tako ali drugače povezan z njo ali z njim. Z vami sem tako danes Aleš Ugovšek, v goste pa sem povabil meni posebnega gosta, s katerim naju druži več stvari, kot sem si lahko mislil, ko sva se januarja 2021 prvič spoznala preko maila, na to pa šele čez slabe pol leta prvič tudi uživo. Drage dame in gospodje, legenda slovenskega teka in počasi tudi podcast scene, Marko Roblek. Marko, dobrodošel v hiši. Živjo, Aleš, res sem počaščen, da si me zvlekel v tale studio. Mal nenavadno se počutim na drugi strani mikrofona, če se to sliši še tako ironično, ampak res hvala ti in dobrodošli vsi, ki to poslušajo. Ampak nisi pa prvič v podcastu. Bil si že v podcastih oziroma v oddajah? Bil sem v oddajah, ko se še niso imenovale podcasti. Bil sem tudi v podcastih dolga leta nazaj. Takrat sem tudi morda videl, kako to izgleda in da kaj takega bi morda lahko tudi sam kdaj počel. Pa se veš, vsaka stvar rabi, vsako zrno rabi mogoče določene pogoje, da vzklije in no, evo, da smo pa tam, pa se pogovarjamo o podcastih. Navadno gostje in goste vprašam, kako si tebe danes. Ne bom vprašal, kako si, ker si že prej povedal, da si dobro vprašal, te bom to, kar ti vprašaš druge. In to je, ali si danes že tekel? Če bi bil to čisto običajni petek, bi ti dejal, joj, Aleš, doma pa čas tekat sredi delovnega dne, danes sem šel za nalašč. Si šel? Sem šel za nalašč, ne bom vedel koliko, da ne bom pač si svojemu renomeju delal pač krivice. Sem pa šel, ja, sem šel po urce ven na rahu držek za nalašč, ker sem nekako slutil, da bo to vprašanje sledilo in evo. Klukca. Lepo si se pripravil, torej klukca, pa še eno boš danes naredil, več o tem kasneje. Drugače pa sam sem na Markota prvič naletel, ko je preko posta na Stravi za Miklavža 2020 povabil k poslušanju 9. epizode podcasta Zagret za tek z Dinom Karnazesom in sem trznil in tole je izsek iz te epizode. In takrat si gostil Dina Karnazesa, tisti, ki Dina Karnazesa ne poznate, on je legenda svetovne ultramaratonske scene. A sta prijatelja, Marko? Težko bi rekel, da sem prijatelj z Dinom Karnazesom, ker sem ga spoznal ravno zaradi tega podcasta, bom rekel, uživo, če je podcaste ne prekozumel uživo. Krivec za to je pač kolega, ki je na vsak način, Klemen, Šuligoj, ki je na vsak način želel, da ta podcast dobi neko mednarodno dimenzijo in se je on sam potrudil takrat dobiti kontakt z njim, ampak kdor je karkoli delal že za Američani, ve, da za njih je vse neke vrste marketing, biznis, zelo personalni, so zelo odprti, zelo prijazni, ampak na en način
tudi zelo dosledni, pa se ne ukvarjajo preveč stvarmi pred in potem. Dobil sem takrat tist mail, z Dinom se dopisujo, on reče, lej, določa so en datum, določa so uro, ki je bila za njega dopoldne, zame pozno zvečer, nič ne de, rekel mi je, evo, imaš 45 minut, zelo poslovno, ostro, hladno, zrihtaj o tem času, ni problema, sem rekel, rabeš kakšno vprašanje, rekel, kaj pa, kdaj ne, itak se bo povedala v teku, imaš 45 minut, to je to. In ko sem začela, bil je točen, v trenutku se je iz nekaj začetnega pogovora, ki so ga imela off, da rekord spremenil v Dina Karnazesa, da ultramaraton mena oddelal tistih 45 minut, potem pa mi je rekel, da moram pa jaz iti na tek in je bilo konc tega. No, tako da, verjamem, takih pogovorov, jaz sem se pripravil na njega, pa sem rekel, itak ga moram vprašati kaj, kar ga še nihče ni vprašal. Recimo, kdo ga bo igral v filmu, ki ne bi ga posnel, pa ga še kar mečkajo, pa snemajo. No in je bil zelo pripravljen na vsa vprašanja, kaj pak dejal seveda, da se vidiva, da bo prišel v Slovenijo in tako naprej, ampak to so te klasične. Je bilo pa zanimivo, no, so se kasneje pol tudi še malo dopisvala enkrat prek Facebooka, to je pa to, no, da so prijatelja bi težko rekel, če bi ga pa srečal, pa vprašanje, če bi se mi še spomnil, no, ker je teh podcastov pa teh nastopov, ki jih ima on to personalno, pač počne nešteto mnogo in vprašanje, koliko stvari se zapomni. Preden te začnem spraševati o podcastih, dovoli, da te najprej predstavim. Bilo bi prav, ker verjetno vsi v Sloveniji te pa pač ne poznajo. Torej, kdo je Marko Roblek? Marko Roblek je po izobrazbi ekonomist, po podjetniški plati informatik, je organizator tekaških prireditev in odprav na maratone po vsem svetu, ustanovitelj in predsednik društva Vitezi dobrega teka, s katerimi organizira dobro znano nočno desetko na Bledu, ki bo letos 13. maja in vsem v vednost prijave so še odprte, to sem danes zjutraj preveril, ne vem pa, če bodo še odprte in na voljo takrat, ko bo tale podcast izšel. Torej, vseeno poglejte na spletno stran. Sicer pa je član upravnega odbora atletskega kluba Ultramaraton Slovenija, je voditelj prvega in zaenkrat edinega slovenskega tekaškega podcasta Zagret za tek. Spoštovani in spoštovane, to je najbolj tekaški podcast v Sloveniji, podcast Zagret za tek. Jaz sem Marko Roblek, vaš gostitelj in svojimi odličnimi gostjami in gosti bomo o teku razpravljali, se v njem kaj novega naučili, filozofirali in se s tekom tudi zabavali. In pa je avtor knjige Zagret za tek 42 spoznan bosonogega viteza je kolumnist v reviji Tekač, sicer pa mož in oče treh otrok, ki z družino živi na idilični lokaciji v Bašlju, tik pod Storžičem, ter rekreativni tekač, ki je pretekal vse ljubljanske maratone do zdaj, med drugimi pa tudi nekajkrat berlinskega in to celo bos. Marko, bo to dovolj? Na vsak način mi moreš tale prelep opis poslati pol na mail, da ga bom jaz pošiljal na okrog, če me bodo kdaj spraševali, ko bi se opisal, ker sam se ne bi znal tako lepo popisati. Pa še ena stvar, ja, zdaj si razkril lokacijo, kjer živim, na straji imam skrito, tako da zdaj pričakujem naval oboževalk, ki bodo začele hodati v naše konce, pa spraševati po hišah, kje sem jaz doma. Marko, Bašlj je velik. Da si ga spoznal, vem večkrat že. Tako da ja, računam, da ne bodo našli kar iz prve. No in Storžič je tudi precej priljubljena tvoja lokacija in na Storžič, morda tale anekdota, z Markom sva se potem spoznala 26.1.2021, takrat sem zjutraj na teku poslušal epizodo z Valerie Wolfgang in ker je imela zelo podobne tematike, kot so bile takrat moje poklicne tematike, sem mi napisal mail in dal tebe v vednost, da bi ti vedel, da si najo spoznal tako in drugače. Razpletla se je lepa zgodba, o kateri morda kdaj drugič, ampak čez pol leta pa smo potem šli štirje gospodje prvič skupaj na Storžič, štirje poročeni na Storžič in konec dneva smo prišli do ugotovitve dneva oziroma bil je quote of the day,
V življenju sem prišel do točke, ko sem sam sebi fauš. ko lahko enkrat kaj takega rečeš, jaz mislim, da si dosegel marsikaj, se ne bi rekel, da je to podčrtal, pa sem zaključil, pa nisem to jaz dejal, to je kolega Uroš, mislim, da je takrat dejal, ampak mislim, da smo se vsi lahko identificirali s tem in nekako pokazali, da smo hvaležni za pozicijo v življenju, ki jih imamo takrat, ne? Pa sem hvaležni za to, da si lahko ne, neko naključno soboto v juniju vzajmo si čas, 4-5 ur, gremo skupaj v hrib, nazaj grede, spijemo eno pivo in domov in si tako polepšamo tisti vikend. Kako je prišlo do tega, se ne spomnim čisto dobro, se pa spomnim, da sem praktično vsakemu, ki me kadarkoli vprašal, pa ve, da živim pod Storžičem, ki je najboljša, najlepša pot vsakemu, to pa še vedno, ne, pridigam in govorim, da najlepša je pa ta po jugozahodnem grebenu, po vertikalu, po novem jasno, kjer je bila tudi dirka gor, 1000 višinskih metrov dobiš tam v 2 kilometrih. No in tam je res, ne, jaz sem tam hodil že kot mulc, mene je oče pelo, starši so me pelali, ne vem, koliko sem bil star, vsaj 30 let nazaj, in se mi je priljubila ta pot. Ni bila tako obiskana, kot je zdaj, še zdaj ne srečaš, bom rekel, veliko ljudi, je pa zelo razgledna, zelo strma, kot si sam videl. In sem vsakemu, ki me je spraševal, pa rekel, da bi tja šel, pa da bi ga nekdo pelo se ponudil, da bom kot vodič to opravil. No, takrat smo se mi s 4 sestavili, pa se niti nismo poznali. Jaz sem te poznal tako nadaljavo. Z Urošem sem bila že prej prijatelja, z Lukom tudi, znanca prijatelja, celo na pol sodelavca. No, in takrat se je to sestavili, mi 4 smo dokaj podobne pripravljenosti tudi vžgali tisto smer in to je kar postalo pol tradicija in imam leto že plane, da te spet zvabim tja. Tudi sam imam to v koledarju. Marko, vrnem se nazaj. Kaj ti pomenijo podcasti? Vprašanje. Vidiš, a ima dosti časa danes jaz? Ne. Sem videl, da boš to odgovoril. Ja, rad imam izzive, rad sem izven cone udobja, pa potem hodim na take vdaje, da mi krajšajo čas, ker preveč rad govorim. Vsi pravijo, da čist preveč govorim in ne verjamem, da doma ne govorim toliko. Ne? In sem rekel, zato, ker že drugje pač izčrpam dnevno kvoto pač teh besed. Bi zase rekel, da si dober poslušalec. Ker sem bolj ko ne introvertiran človek, pa to mi nobena verjame, no, pa to je spet dolga zgodba, kar pomeni, da sem v prvi vrsti poslušalec. Ja? In še lepo tem govorec, no, zakaj preveč govorim, potem drugo vprašanje, ampak ja, najprej poslušam, potem govorim. Tudi ko, recimo, se pripravljam na podcast, najprej veliko, veliko poslušam, preden govorim in tudi ko izvajam pač te svoje snemanja, se trudim, da več poslušam, kot govorim. Čeprav mi kdaj kaj uide, no, ampak pridem kakšne samo govore, ampak namen tega, no, mojega podcastanja je bila neka notranja želja po neki samorealizaciji. Se vsi nekaj počnemo, eni slikajo, eni z lesom delajo v delavancah. Ne. Jaz nikoli nisem bil toliko tehničen, niti natančen, da bi se pozlotil tukaj kakšnih takih hobijev, sem pa ne vem zakaj, no, mogoče sem v troštu mladosti gledal kakšen tak film, si zmer želel nekaj delati za mikrofonom. Ja? Ampak nikoli sem nič naredil v tej smeri, ker sem imel mečken malo zadrege, ne? V osnovi sem zadržan in si nisem niti predstavljal, da bi kdaj lahko vodil, ne, radijsko oddajo ali pa delal na radio, kar je bilo včasih edina možen način, da se ti pojaviš za mikrofonom, no in potem kakih 10 let nazaj, ko sem bil gost v par podcastih, veliko sem jih poslušal, vsi smo poslušali moče še Joe Rogana recimo, ne, ki je bil pionir svetovnega podcasta, tega formata zabavno, ta infotainment varianta. In jaz sem rekel, kaj pa če bi jaz enkrat tukaj takega začel, ampak nikoli, spet sem imel zadrego, spet sem imel zadržek, kako bi pa to, s kom bi pa se to pogovarjal, o čem bi se pa pogovarjal. No in potem med korono, ko smo bili veliko doma, sva se že spomladi takrat s kolegom Petrom Štruklom pogovarjali, da bi naredila nek tekaški pogovor za Facebook. In sva to naredila, enkrat sama, enkrat s Primožem Kobetom se spomnim. Zanimive teme, ljudje so to poslušali, gledali, komentirali. No in potem jeseni tistega leta sem se pogovarjal s kolegico z Nemčije. Ona je rekla, ja, podcastanje med korono je ful zraslo, pri nas vsi poslušajo tekaške podcaste. Sem rekel, v Sloveniji pa nobeden, ne, na teku. Ne vem, če sem kdaj srečal človeka, ki bi imel slušalke v 6-ih, pa če jih že imel,
da bi poslušal nek govorni program. Jaz sem ga zmeri muzike, res nisem nikoli maral na teku. Govorne programe pač. In sem rekel, ampak v Sloveniji, kar jaz poznam, ljudi tega ne delajo. Kaj pa, če bi vsem poskusil? Pa sem si kupil in takle mikrofonček, eno web kamero za na prenosnik, se postavil v kot, se pravi, postavil mizo v kot otroške sobe, pa naredil tisto prvo epizodo za YouTube, kaj pa, ker sem rekel, ker Slovenci ne vejo, kaj so to neke audio podcast platforme. No in tista prva, da sem pribil let, potem sem začel malo ljudi, ki sem jih poznal v življenju vabiti, pa preveril zadeve, no, ali bo to pil vodo, ali bi bo meni všeč, ali bo ljudem tam zunaj všeč, ker v osnovi sem rekel, jaz, mene zanima, kaj ljudi poganja, da tečejo, zakaj tečejo, vrcem to, ne. Pa še želim nekaj počenjati, kar me bo gnalo, ne, vsak teden kontinuiteta, pač to kot priteku, da se pač posvetim eni stvari, da zaposlim tist čas, ker med korono smo imeli malo več časa, no, tudi vsi smo malo več tekli, vsi smo malo več se šolali na domu, moče je bilo to malo stresno, pa je bil ta podcastanje malo odvod od tega, ne, umik v nekaj, kjer lahko počnem, kar hočem, ker je to ločem pravila, to mi zmer všeč, zato sem pač podjetnik, ne, ker ne prenašam, da mi nekdo nekaj govori, v tem primeru sem tudi jaz lahko določil pravila, pa še tema mi bila tista, ki je do zdaj v slovenskem prostoru noben ni pokril na tak način, sam sem se pa čutil dovolj kompetentnega, da saj vprašanja lahko postavljam. Ne ravno, da dajem odgovore, pač pa postavljam vprašanja. No in... Omenil si, da si želel izvedeti, kaj ljudi poganja. Kaj ljudi poganja za tek? Zakaj ljudje tečejo, je, mislim, da knjig bilo napisanih nebroj. Kaj sem jaz ugotovil skozi podcastanje, zakaj tečemo. Prvič, imamo preveč časa, to je ena stvar. Ne? Čeprav se zdi, a ne vsi pravi, da smo preobremenjeni v tem sodobnem času, ampak imamo preveč časa, da sploh lahko razmišljamo, da bi počeli nekaj, kar nas fizično obremenjuje. Na drugi strani smo premalo fizično dejavni. Če se imamo, tako kot mi, da zdaj le počneva, pa kakšne so najne službe, vejo, kakšne so. Ne? Moj ded nikoli ne bi razmišljal, da bi tekel, moj oče tudi ne. Ne? Ko sem jaz začel na vasi, leta 92 tekat, so se tudi kakšne starejše mamce na njivah zgražale pa rekle, pej, raj kaj delati, se si na kmetih doma, kaj se sredi dneva poganjaš tukaj po cestah. Ne? Ampak ja, ne, smo prišli do te razvojne stopne, da nam manjka fizične obremenitve in kaj najlažje, kaj najbolj praktično, pa kaj ima zdaj že po 50-60 letih najboljše učinke za našo zdravje, to je teka, ne, recimo. Ampak če sem zelo banalen pa zelo splošen, po drugi strani, zakaj pa večina ljudi pa niti ne teče primarno zaradi tega. Čeprav vsi radi to rečemo, zakaj tečemo. Ampak? Tečemo zaradi tega, ker iščemo enostavne odgovore v tem kompleksnem svetu. In tek je enostaven odgovor. Se pravi, ne samo pobeg od vseh stvari, pod sebe pač ne moreš pobegnati. Ne? To je prva stvar. Mogoče se na ta način sebi približaš, se soočiš se sam sabo, nimaš se časa, recimo tekom dneva življenju nasploh toliko sam sabo kvalitetno pomenta. Ne? Ker te skozi nekdo obremenjuje, naj si bo elektronske naprave, naj si bo otroci, naj si bo služba, karkoli. Tek, posebej, če greš sam, je neposredno soočenje samega s sabo. To je prva stvar. Preprosto je. Ko si to hodiril, ne rabiš ne žoge, ne rabiš ne posebne opreme, ne rabiš ne prostora, ne, ker je šlo dejansko stopiš skozi vrata, pa si zuni, rabiš ti par copat, pa še to je, kot veva, opcijsko, ne, in greš. Ne, in je zelo preprost odgovor na marsikatero vprašanje v življenju. A več ljudi teče samih ali v skupinah? Omenil si, da če tečeš sam, si potem sam sabo. Ampak občutek imam, da veliko ljudi teče v dvoje ali v skupinah. No, zdaj po mojih, ne, 200 ljudeh približno, kot sem jih imel v teh 140 epizodah podcasta, ne, to me je tudi zanimalo, jasno. Ne. Zanima me, jaz sem začel teči sam, še vedno tečem veliko sam, čeprav iščem družbo zaradi tega, da se motiviram, da sploh grem. Pač leti je ta motivacija malo padla in družba dobra, ker jih imamo še razočara, če si se z njimi zmenil in greš, ampak čisto vsak, ki ga vprašam,
kje teče, kdaj teče, če teče sam, čisto vsak mi pritrdi, da veliko časa moče še največ preteče čisto sam samo. Nekateri v celoti sami tečejo, nikoli v družbi, ker se nočejo prilagajati, drugi tudi, če hodijo na tekaške skupine in tako naprej, slej ko prej najdejo tudi čas, ko drugih ni, pa so se sposobni tudi sami zmotivirati pa iti ven. Tako da mislim, da smo čisto vsi, kljub temu, da smo družabni živali, pa da pravijo, da smo rojeni za tek v skupini in tako naprej, ne? Da je ta moment množičnih cestnih maratonov tisti, ki privlače zaradi tega, ker zvabi toliko različnih ljudi početi isto stvar, da ta energija privlači skupinskega teka, ampak na vse zadnje je pa tek sam s sabo nekem večernem zahajanju sonca ali pa zjutri, ko sonce vzhaja, pa nikjer ni nikogar na morju ali pa kaj tazga, ne? Tista stvar, ki ti jo bo čisto vsak, ki ga vprašaš v menu, da mu je posebej ostalo v glavi, da je takrat reševal probleme, to bo tudi vsak rekel, zelo klišejsko se zliši, ampak pa je zadi čisto enostavna kemija, pa fiska. Ker se sproščajo čisto drugi hormoni. Ne? Podobni kot pa pri pitju alkohola in drugih drogah. Ali pa pri objemanju, če so že pri oksitocinu in tako naprej, ali pa pri endorfinih, ali pa endokanabinoidih, točno to, ja, res je. Ne? Včasih smo govorili, endorfini so tisti, no najnovejše raziskave pravijo, da so endokanabinoidi tisti, ki jih telo sprošča. To so čisto preprosti hormoni ali pa kemične substance, ki nas preplavijo, da se počutimo dobro, da se počutimo dvigneni, elevated, da kar naenkrat dobimo cel kup novih idej, da problemi, ki jih imamo, izgledajo manjši, da jih vidimo z druga zornega kota. Zaradi tega no, je rekel, ta obsesija s tekom moče tako popularna. A smo tekači odvisneži? Na vsak način smo. Še ja. Posebej dolgo progaši? Ultramaratonci, ultratekači? Zdaj, ali je odvisnost, ima to negativno konotacijo, zdaj o tem lahko razpravljajo na dolgo in široko? Dajvo je pozitivno. Tako, če je odgledala pozitivno, prav gotovo, ja. Sej smo odvisni tudi, recimo, če smo odvisni od hrane in pijače, če smo odvisni od zraka, če smo odvisni od medosebnih odnosov, smo prav gotovo tudi od teka, ko ga enkrat začnemo prakticirati. Ne? Zakaj to v osnovi začnemo početi, ampak slej ko prej ravno za tega, kar so prej omenila, zaradi vseh teh pozitivnih, neposrednih pa posrednih učinkov se navlečemo na to. Ne? In nekateri imajo resne težave, ne? Tisti, ki se recimo poškodujejo, pa jim zdravniki rečejo, in pol leta ne bo moč teči, imajo lahko tudi psihične težave zaradi tega. Ne? Celo odtegnitveni sindrom. Ne? Tako da, ja, ne, jaz bi rekel, da psihofizično se na tek lahko, pa se praktično vsi na način navlečemo. Se tekač reciva temu, da je odvisen od tega, da se navleče na to v času, ko bi bil odtegnjen od teka, bi se zavlekel v kakšni drugi obliki odvisnosti? Misliš, da bi se? Mislim, da lahko, pa ne vem, nimam v glavi, da bi bila taka študija že narejena, ne? Ampak zdaj le medklic za vse, ki se ukvarjajo mogoče na fakulteti za šport ali pa na študiju kakšne psihologije, ne? Bi bilo to zelo namivo študijo narediti, poškodovani tekači, kaj počnejo, če ne morejo teči eno leto, ne vem, zaradi poškodovanja ahilove tetive, ki je zelo dolgotrajen proces, da se bodo pozdravi ali pa težave s hrbtenico in tako naprej, kaj počnejo v tem času. Kar jaz poznam ljudi, ki so bili prej neko tekaško dejavni, potem jim pa to odzameš, ne? Vsi najdejo en substitut v obliki gibanja, ne? Razen če bi res, rekel, res ne bi mogel se gibati prav nič, tudi če imaš, ne vem, ahilko poškodovano, še vedno lahko počneš marsikaj, morda celo s kolesom, morda celo z utežmi, pa s kakšnimi drugimi pripomočki. Če imaš poškodovano koleno, prav tako, ne, vsak si najde nek substitut, ki mu požene srce na obrate, ki ga preznoji, ne, ki mu dvigne fizični napor, ki ga požene v ta fizični napor, vsak neki tazga poišče, no, da bi se nekdo najdel nek drug kemični nadomestek, pa skoraj da ne poznam primera. Kar nekaj podobnega, samo v obratni smeri, je zagovarjal že pokojni Rugel. Vse odvisnike je zdravil s tekom, oziroma tek je bil nekaj neizogibnega pri njegovi terapiji. Verjetno zaradi tega. Odvisnost zdravi z odvisnostjo. Mislim, da je zelo, Rugel je bil rekel, zelo pionir na tem področju, celo v Evropi, morda celo globalno v svetu. Jaz poznam kar nekaj teh šol
zdravljenja in alkoholikov in narkomanov nekdanjih, ki jih posebej v ameriškem, anglosaksonskem svetu vključujejo v oblike, naj si bo treninga triatlona, ultramaratona in tako naprej, kar nekaj ultramaratoncev, svetovno znanih, ne, predvsem ameriških, je bilo prej odvisnikov, od, naj si bo od drog, od zdravila ali pa od alkohola, ki so potem popolno obrnili svoj življenjski slog, ampak najdeli pač nek substitut, kar pomeni, da so osebnost, ki je, pač ki je zasvojljiva, jaz ne morem trditi, da tudi sam nisem mal v tej smeri, da me kakšna stvar zelo potegne, rabi pač, če je zasvojena z eno stvarjo, substitut, s katerim se potem tudi maksimalno ukvarja, ne, vešče, da se zaposli, da ne razmišlja potem o odvodih, ne, v tej smeri, tako da ja, ne. Zato bi lahko rekel, ali je tek bolj zdrav odvisnost kot, ne vem, alkohol, droge in tako naprej, ja, dejva reči, ne, bodo čist poštena, da vendar le, ja, da je sej lahko tek tudi samo destruktiven, ampak za sebe in za okolico, ampak nikoli tako, no, kot pa recimo, kje drugega. Vse dokler svojo obsesijo do teka ne posegaš preveč v neko družinsko življenje in odžiraš časa svojim najdražjim. Kdaj tečeš, Marko? Jaz tečem, bom rekel, najraj bi tekel zjutri, ne, če bi se le dalo tako kot ti, Aleš, vem, da ti tečeš veliko zjutraj, ker drugačno uspeš v svoj dan tega vključiti. Jaz tečem, bom rekel, za vikende zjutraj, čez teden, velikrat popoldne zvečer, dejansko se odzivam na vabila, bom rekel, svojih tekaških kompanjonov, pa gremo teč kakšen krog zvečer ali pa zadnja leta, ko veliko otroke prevažamo kran na dejavnosti, športne dejavnosti, pa jih moram eno uro čakati, uro pa pol, si takrat vzamem sabo tekaško opremo, pa grem odtrimčkat kakšen krog tam po Kranju ali pa okolici Kranja, pa se mi zdi to še najboljš izkoriščen čas vmes. Ali se tekač danes in tekač pred 20 leti razlikujeta? Tekač danes in tekač pred 20 leti sta... Ne, bodiva korektna, ali se tekačica danes in tekačica pred 20 leti razlikuje, potem greva na tekača? Jaz sem začel teč 32 let nazaj in takrat je v tekači zelo malo. Ne? Tudi ja, definitivno se razlikuje, ker daj saj so tekačice, pa z vsem spoštovanjem do tistih, ki so to takrat počele, jih poznam še nekaj, še kar to počnejo, ampak je bilo res, res malo. Ne? In ta rekel, žensko gibanje v športu, teku nasploh, je res veliko naredilo za popularizacijo športa med dekleti. Kot zanimivost, ne omenim, da je nočna desetka eden tistih tekov v Sloveniji, kjer je žensk več kot moških. Ne? Medtem, ko ne, na nekih maratonih je žensk 15 odstotkov, v Ameriki moče 40 na krajših razdaljah, pa ženske že prednjačijo pred moškimi, tako da ja, prva stvar je, ja, zelo se razlikuje ženska danes in ženska nekoč, prvič tudi zaradi samozavesti, morda se včasih marsikatera ženska, ki je imela čas in voljo za to vrstno aktivnost, tega ni drznila poskusiti sama tekati po cesti, to je nespodobno, ne, to se ženski ne pritiče, pa so hodile na kakšne skupinske vadbe in podobno, danes jih je bistveno več zunaj, tudi pri nas na vasi, če smo že pri tem, jaz se spomnim, da ja, kakih 10 let, ko sem začetka, ko sem začel teč, nisem srečal enega dekleta, recimo, saj na vasi, ne, da bi teklo, potem pa so s časoma, to je okrog leta 2000, ko je bil tekaški bum, pa tudi ta, družbena odprtost, malo večja, hilo pa skos večno, tako da če gleda vas skozi ta vidik prav gotovo, tudi skozi vse ostalo, jasno se imamo, da, zdaj imamo toliko enih tehničnih pomagal, pa toliko enih možnosti, kako se pripraviti, pa opremiti za tek, da današnji tekač, bi rekel, včasih ima... Več kot potrebuje. Na to na vsak način. To smo že včasih imeli, ja, ko sem je začel teč, pa smo si vzeli mikico staro podrezane kavbojke, pa neke copate, ki so bili drgati za moče v dvorano, pa smo šli teč, lahko bi tudi brez copat, recimo. No, danes pa se veš, ne, si imamo najmanj zelo pametne ure na sebi, slušalke obvezno, potem to športno berilo, ki te nikjer ne vžuli, potem še kaj drugega na sebi, kar niti ne znam zdajle zdefinirati, ker včasih vedno znova mi preseneti, kaj, s čim vse tekače srečujem, kaj vse imajo, pri sebi, pa s čim se tečejo, da jih to ne moti, no mene v
bi rekel, vedno bolj moti že to, da recimo, imam telefon v žepu, ko teče, imam ga pač iz praktičnih razlogov, včasih, ki jo poslušam, včasih pa sem, samo zato, da sem dosegljiv, pa se mi včasih že trapasto zdi. Ja. Letos ste na Ljubljanskem maratonu Vitezi dobrega teka, lani pravzaprav, na zadnjem maratonu ste tekli v posebnih opravah, trailali ste skozi Ljubljano, posebej oblečeni, še pa še oblečeni, je bila to parodija. Jaz sem na enem prvih tujih maratonov, 2007 smo začeli, 2008 smo šli, da takrat pa še zdaj je največji evropski maraton v Pariz. Jaz sem bil šokiran, šokiran sem se predvsem zaradi tega, ker tečem tam po odlizajskih poljan naprej proti tem bolonskem gozdu, mene so prihtevali. Najprej je letela šalca, skodelica takale, za njo čajnik, potem je prišel kečap, Spider-Man, meni je bilo noro. Meni je bilo fantastično, da neke maratonu ljudje jemljajo, vse skupaj maraton je napor, 42 km, to traješ 3, 4, 5 ur, vse skupaj kot eno veliko zabavo, da se šemijo, fotkajo in tako naprej. Na pariški maraton namreč hod ogromno tudi ameriških tekačev, ker je bilo to šemljenje morda že prej, bilo popularno in jaz sem rekel, ta koncept moramo mi pripeljati v Slovenijo. Kam bomo to pripeljali, na največji dogodek, ki je takrat bil prisoten in še zmeri je v Sloveniji, to je Ljubljanski maraton, mi smo se že prvo leto našemali, mislim, da takrat v Viteze, ker smo bili pač Vitezi, no ta tradicija se je nadaljevala, skozi leta smo bili marsikaj, bili smo minjoni, pa bili smo jamski ljudje, pirati smo bili, bili smo junaki iz serije Vojna zvest, bili smo za takrat, ko bi maraton na noč čarovnic smo bili kostkoti in tako naprej. S časoma potem, da mi je že skoraj zmanjkali idej, pa smo rekli, kaj pa parodiramo pa vsako leto recimo neko aktualno temo. Ne? Če se le da, ja. Ne in politične. Zakaj je trail bil letos aktualen no, za parodijo? Maraton je zaradi korone, vsi maratoni tekaški, vidite, so bili pač ali odpovedani v zadnja leta 2021, ali so, je bilo to virtualno, ali so bili v neki skrajšeni različici, potem spet sprovedeni. V leta 2022 je pa tekaška scena se spet odprla, scena pač nasploh, ljudje se niso več bal toliko kušb in vsega. Skupaj so prišli spet možično tako na traso kot ob traso, pa smo rekli, čas bo po letu 2019, da spet naredimo en hec, kaj pa bi mi parodirali. Kaj bi parodiral, kaj je bilo letos zanimivega, aktualnega, da se lahko pohecamo. Prva ideja je bila, da se oblečemo v korone, eni trije, štirje, ostali v doktorje in medicinske sestre s brizgami, pa naredimo eno parodijo na korono, ampak mogoče to ne bi bilo vsem smešno, no dejansko je korona imela tudi kakšne negativne učinke, kar predvsej njih, pa smo rekli, da imamo nekaj tazga, kar je v tekaškem svetu, neko hecnega, namreč vsi, ki tečemo, že dalj časa vemo, da je cestni tek malo stagnaciji, v Sloveniji, ne samo v Sloveniji, no, sej, jaz veliko hodim po svetu, povsod je tako, med tem, ko na drugi strani tek v naravi, pa trail tek, to je pa hit, tekaške verjetno ne morajo vzeti vseh tekačev, ki bi se radi podili po gmajnah, pa po vršacih in tako navrej, včasih se zadeva že kar malo prehuda, no, pa so že na teh gorskih potkah res kolone, tako kot recimo včasih poletne Triglav. Ampak ja, trail je vroč, sem rekel, dajmo pa mi pokazati, da pohecati se tako iz cestnega teka, kot iz trail tekačev na lep, zabaven način, dajmo se v trail opremi. Ampak res je ekscesni trail opremi, tisti, ki jo rabaš za 100 milko, ne vem, nekje odteč, opremiti pa laufati po ljubljanskih ulicah. Je bil kar izjivo. Bosni si bil. Ker pravi trail tekači ne pristajajo na to, da bi se niti bosega te ne spusti organizatorji na progo, ja. Smo seveda se opremali z kramparcemi, trail copati, ni da ni, za so opremali. Koliko še tečeš bos? Bistveno manj priznam, kot sem včasih, kot sem recimo še 5-6 let nazaj. Me pa veseli, bom rekel, da je po 10 letih od prvega vrhunca, od prvega takrat vala navdušenja med tekači nad bosonoštvom, prišel drugi val. No? Ampak zdaj so to milenici, ki to z čisto drugih razlogov forsirajo, kot smo mi takrat no, začetniki, bom rekel, 5 prstnikov, bosik, nog, vračanje k naravi tekanja.
brez blaženja, kot smo trdili jaz kot evangelist, da pač blaženje je vzrok vseh težav tekačev, od stopal na vzgor, ne, do glave, kar ni čisto resno, se sem se z leti potem izobrazil, da ni vsak zato, da bi bos tacov okrog pa tekel, kakšnemu tudi ne ustreza, ali pa večini niti ne ustreza, niti ni potrebno, no, če sva že pri tem, da sem jaz to počel iz nekih zdravstvenih razlogov, zaradi tega, da bom imel zdrava kolena, pa navdušil še marsikoga drugega, na enem od posih tekov v Kranju, ki sem jih organiziral, je prišlo 250 tekačev. To počenjati, no, mi je bilo všeč to, ampak potem je to malo zamrlo zaradi jasnih razlogov, no, ker ves čas pač ne moreš biti bos. Nekateri so, no, ampak jaz sem tudi bos. Rekel, veličino časa, ko sem doma, sem bos. Omenil si, da zdajšnja generacija teče iz drugačnih razlogov bosa. Kaj je ta razlog? No, kot oba vedva, ne, je... Smo mi, generacija, ki se je rodila pred letom 80, bili še v stiku s tem starim svetom, ne? Ker ni bilo ne elektronke, ker ni bilo ne digitalnih rešitev, tehničnih rešitev, s katerim bi se lajšal čas pa življenje. In mi smo se nekako pokonektali še z našimi starši, tudi sami smo bili v 80-ih še veliko bosi, ne? Ker je bilo pač to še zanimivo pa aktualno. No, milenici, oziroma naslednja generacija, z tega stika nima več. Ta generacija se je rodila v svet, ki je v vseh poledih redundanten, ki ima ogromno, potrošniških, pa sem uporabil besedo, ki jo nočem uporabljati, no, ampak ki ima ogromno kosov opreme pri pomočkov in tako naprej in tudi, pri obutvi je šla ta tehnologija toliko naprej, da ima je navaden čevel lahko, ne vem, 70 različnih komponent in vse te lahko tudi negativno vplivajo na nogo, ker niso pa še toliko delič prišle, da bi bile kustomizirane, no, te mladci, ki se vračajo, ki odveš k naravi, ki iščejo zdravo hrano, ki jedo, samo določene artikle, ja, ki uživajo manj mesa, vsi uživajo več soje, ki avokado režejo za zajtrk in hodijo pač v copatkih, ki so prilagojeni našim nogam, tudi če so zelo dragi, važno, da so iz materialov, ki so vegansko prijazni, tako naprej, malo se ne delam norca, no, ampak malo karikiram pravzaprav. Malenko sarkazma je bilo. Malenko sarkazma, vse sem sam tudi kriv, kaj takega, tudi sam počnem, hočem reči, da je dlje gremo s tehnološkim razvojem, bolj slišimo nek odmev, kaj bi pa res morali početi, kako se vrniti naravi, ampak imamo druge načine, oziroma mlajša generacija ima drug način, kaj one smatrajo vračanje k naravi. Jaz sem zmeri del, ko sem še prodajal minimalistične čevle, pravim, da je bosonoga obutuje oksimoran, to ne gre skupaj. Bosonoge so lahko samo noge, bosih nog si brez obutve, kar koli je obutev, je lahko minimalistična, ne more biti pa bosonoga. Ampak bosonoga obutev je danes termin, ki je sprejet, splošno in posebej mlajša generacija radi posegajo po tej obutvi, tudi svoje otroke obuvajo v to, da bo razvoj njihovih stopal bolj naraven. Razumem, njihove motive so plemeniti, pravi, po drugi strani, marketing, ki to spretno izkorišča, nič ne de. Ne vidim pa, če smo bili prva generacija bosonogcev, ki je to promovirala, tisti, ki smo se gibali, ki smo športali v tem, je sedaj druga generacija, bolj lifestyle, se pravi vsakodnevna uporaba, niti ne, da boš tekal na ta način, tako kot sem jaz ali pa moji kolegi. Se imaš za očeta slovenskega bosonogega teka? To bi bilo... Opredelili bi te ljudje tako? Sem slišal... Hvala za ta termin, sem že to poslušal, ne bi si drznil tega zase reči, ker poznam marsikaterega tudi tekača, precej starejšega, no, letniki, povojni letniki, ki še vedno tečejo v svojih 70-ih in tako naprej, ki so bosonogi pretekli bistveno več kot jaz, bistveno prej, pa to ni bilo nič posebnega, bom rekel, ne, ne v 60-ih, ne v 70-ih, ne, tekati bos, tudi za kakšno cesto, ni bilo nenavadno. Bilo je nenavadno, če je kdo tekel, jasno, ampak to je spet, to je bila pač odklon od družbe, pač to je pa un, ki nima nič pametnega za početi, ali pa to je pa ta norc. So tekli bosi, bog nadej, da bi sam sebi trdil. Sem pa to populariziral, ker mi je bilo všeč, morda več se trudil, da sem to spravil med ljudi, ker je bilo meni všeč, sem potem začel pisati blog, potem so to seveda pobrali tudi mediji, ker jim bilo to pač
malo eksotično, malo zanimivo in sem pač izkoristil vsako priložnost, kamorkoli so me povabili, sem z veseljem razlagal o tem, veliko sem bral, gledal ameriške zglede, prebiral v njihovih izkušnjah, na dolgih preizkušnjah tekaških in mislim, da potegnila. Ne? Sem rekel, zakaj pa ne bi še jaz pretekl maratona bos, pa še koga navdušil na ta način. In je bilo luštano. Bo neko luštan, dal smo v informacijo, da mogoče blaženje ni rešitev za vse probleme, ne? Da se da tudi teč bosno, da se da poenostaviti zadeve. Nekaj, kar si že omenil danes, da si v življenju spremenil pogled na razne stvari. Se rad v življenju motiš, imaš problem s tem? Jaz celo silim v situacije, kjer me lahko postavijo na laž. Bom rekel, malo se igram z ognjem včasih. Tudi podcast sem začel snemati zato, da sem šel iz cone udobja. In moje izzivanje, bom rekel, na področju prehrane svoje čase, ker sem pisal o tem, tudi predaval, je bilo zmeri, da sem šel mogoče tja, ker nisem bil čist 100%, čist siguren, a je stvar, ki jo zagovarjam, govorim, pišem o njej 100% točno. Zaradi tega, da sem izzval kritike tam zuni, da so mi argumentirano lahko nasprotovali. In s tem sem pač se učil, rastu, sprejemal pač to kritiko, jasno. Problem mogoče v našem, v slovenskem prostoru je, da premalo kritiziramo, argumentirano kritiziramo, ne bom rekel, da kritiziramo vsi skos, ves čas, vse posod na socialnih mrežah tudi, ampak jaz sem iskal argumentirane debate, argumentirane proti uteži, s katerimi sem potem lahko raziskal to snov, ker jo sam nisem, ker sem prelen, pač žal, sem len, zato sem tekač, to je pač spet en oksimoron, ampak to drži, ne? To je moja cona udobja, lahko bi počel mrskašen šport pa tečem, ker je ne bolj prikladen, ampak ja, isto se mi zdi, pri vseh stvarih, ki jih počnemo v življenju, se pripeljem do tja, ker nisem siguran, da mi bo uspelo, zaradi tega sem šel na svoj prvi maraton za svojo kakšno prvo ultra preizkušnjo, zaradi tega sem odprl svoje podjetje, če smo že pri tem, ne? Zaradi tega sem nagovoril, ne, svojo prvo punco in tako naprej, ne? Ker sem zmer imel že v glavi, da mogoče delam pa narobe, ampak ok, bom tvegal, veliko krat sem bil narobe, ne? Imam še danes pri poslovnih odločitvah, marsikakšno napako naredim, ker jo naredim, morda bi kdo rekel, brez glavo, brez streznega premisleka, včasih moraš najprej skočiti, pa pol reči, hop, in to jaz rad počnem, sicer sem starejši, pa moče bolj preudaren, pa kakšne napake so lahko usodne, pač ne počenjam. Usodnih napak, če vem, da so lahko, ne? Ampak si pa drznem kakšno stvar tudi doma, tudi pri vzgoju otrok, tudi pri medčloveških odnosih narediti, zaradi tega, da me postavijo na svoje mesto, da mi rečejo, ti se motiš, a ne? In na ta način takrat moram požreti svoje ego, vse je težko, vsakič znova je težko, to mislim, da vsi tisti, ki se namakajo v mrzli vodi, vedo, nikoli ni lahko, ali pa če greš teč 30 km za trening, nikoli ni lahko, zmer je težko, tudi če si odlično pripravljen, težko, ker greš to hitrejš, zmer je težko, ampak se mi zdi, da jaz pa nisem edini, rabim, da mi skozi nekdo nastavlja ogledalo in me postavlja na svoje mesto. Si omenil, da si drzneš v odnosu do otrok narediti nekaj takšnega, da te postavijo pred dejstvo. Drznost je ena izmed vrednot, 4 vrednot našega podjetja. Kaj so tvoje vrednote v življenju? To je odlično vprašanje. Ne? Jaz sem večkrat razmišljal, ne, kaj mi je v življenju pomembno. Ne? Ali je skromnost vrednota? Sigurno je. Ne? Skromnost je ena tistih stvari, ki česar tečem, ne? Skromnost, ponižnost, prav gotovo. Ne? Ponižnost? Lahko razložiš malenko zgloblje ponižnost? Ljudje jemljajo ponižnost v negativni konotaciji. Kako ti dojemaš ponižnost? Spet se bom bregnil od milenice, pa vem, da pripadaš te generacije, ampak vseeno. Ne? Bom rekel, spet je tale podcast odlična priložnost, da mi spet kdo postavi na svoje mesto, pa mi kontrira z argumenti, ampak vseeno. Ja, zadnji sem poslušal ravnem podcast, ker je bilo govora, da smo Slovenci preveč ponižni, da imamo premalo samo zavesti, da ponižnost pomeni, da se ukloniš, pa narediš, kar ti rečejo, nikoli pa ne napreduješ, pa se ne postaviš za svoj prav, to ne drži, jasno. Tisti, ki malo poznate stoike ali pa popularni so stoiki, pa Ryan Holiday s svojimi knjigami, recimo, meni on zelo všeč, on je tudi opredelil, zakaj je ponižnost in jaz sem se v tej definiciji našel. Ponižnost je vedno izpostavljanje
svojega ega, ne, ki prehitro zrase na svoje mesto. Ne, zato tečem maratone, ker na 35 km si ponižen, ko bolj ne mogo biti. Takrat si sam rečeš, ne bo že konc tega, vse bom naredil, obljubim, vse bom naredil, boljši, bom boljši prijatelj, mož, oče, sam ne bo že konc tega. In takrat si zelo, zelo ponižen. In zato se mi zdi, da ponižnost je ena tistih stvari, da nisi večji kot stvari okrog sebe, ker se potem začneš preveč ceniti in ti to lahko spodnese. In, bom rekel, pogled in stališča, ki jih imaš in delaš pač napake, preveč. Samo zavest je super stvar. Na vsak način se moraš zavedati svojih prednosti, ne smejo te pa zanesti, da delaš potem zaradi tega stvari, ki jih ne bi želel početi. Zato pravim ponižnost in to hočem nekako tudi otroke naučiti, ne, da ne znajo vsega, ne bojim vse v življenju poslano pa pred njih položeno, bojo mogli daj popregrizen svoj ponos. Starši vzgajamo zgledom. Kako zgledom vzgajaš otroke v ponižnosti in kako si ponižen v odnosu do žene? No, zdaj, če bi mi da se dela zdajle nekje na piju, pa se to pogovarjala, bi ta debata šla. Lahko zaključi odgovor v 2 minutah. V zanimivo smer. Na vsak način je, se mi zdi, v partnerstvu doma, ne, treba najprej sklepati kompromise, to vsi vemo. Ne? Kompromis, mislim, vse to se sliši tako zabavno. Ne? Vsak malo popusti, pa sta oba srečna. Ne? Kompromis je pomeni, da sta oba malo nesrečna. Ne? To je tista ponižnost. Ne? Moraš včasih odreči sebi nekaj, ne? Ker hkrati pričakuješ, da bo tudi nekdo drug odrekel sebi nekaj, zato da bo se bosta našla skupaj in da vama bo na koncu suma sumarom lahko boljše. Ne veš, če bo, ne? Ne veš, če bo, ampak delaš v tej smeri in to je tisto, kar rabeš takrat ponižnost. Ja, jaz vem, kaj je dobro za vse nas. Ne? Jaz, to, kar trdim jaz, ta trenutek je prav, mi bomo to počeli na ta način, vem, ne, recimo tudi reče ženi, jaz vem dobro, ona pa reče ne, ne? Jaz pa mislim tako pa tako in ti si 100% pripričan, da imaš ti prav. Ampak takrat je tista ponižnost, ki pride le pravilno, da se omakneš korak nazaj pa rečeš ok. Čeprav sem 100% da tisto, kar jaz menim, da je bilo prav, je prav, se bom omaknil in dal priložnost. Priložnost tudi njenim argumentom, pa bomo na koncu potem videli, kaj smo si naučili tega. Čisto zmeraj neka lekcija z tega, da si se to zadevno pravilno odločil. Tudi, bom rekel, če se na koncu izkaže, da si imel ti prav, je ta lekcija izjemna, da lahko vidiš, da ne, če daš priložnost in tudi svojim otrokom pa isto, ne, se zgledom, prej si rekel, to mi všeč, ne, itak vzgajaš zgledom. Vse besede, ki izgovoriš, otroci dajo na tehtnico s tistim, kar ti delaš. Ne. In veliko krat ti otroci, pa še zelo majhni, ne, zdaj na moji so že vsi najstniki, ti znajo reči. Ampak, če mi ti praviš, da moram pospraviti svojo sobo, zakaj nimaš ti pospravljene svoje, recimo. Ne? Če mi ti rečeš, da moram pojesti brokoli, zakaj si ga ti pustil pri kosilu. Ne? In to je tisto, kar pa razmišljam zmeri naprej. Včasih tudi naredim kakšno stvar, ali pa rečem kakšno stvar namenoma, da bi otroci videli, ne? Da imam dvojna merila. Do sebe svoja, ne? Do njih pa druga. Ne? Ne puščati štumfov, ne puščati nogavic pod kavčem. Ja, recimo, ne? Pa to jaz večkrat naredim. Priznam, to je ena mojih slabosti, jih pospravim drugo jutro, ampak začer pa še ne. In namenoma včasih rečem, oziroma najbolj klasična je tista, ko se na otroka zadereš, nehaj se dret. To je največja ironija in ščerka, stara 13 let, mi je že rekla večkrat, ampak ti se dereš. In tisti trenutek, ne, ugotoviš, da si otroka dobro vzgojil. Ne. On je začel razmišljati in je našel v tvojem govorjenju, v tvojem dejanju razliko in je te na to opozoril. In evo, to je zmaga. Wow. Lepo, Marko. Najraje bi zaključil tu na en pogovor. Vseeno, eno stvar še prosim povej. Ponosen si lahko na ogromno stvari v svojem življenju. Konec koncev si marsikaj dosegel. Konec koncev si pretekel 100 km, pa napisal eno knjigo, pa posnel 140 epizod podcasta, pa si ustvaril družino. Na kaj si v življenju najbolj ponosen? Na kaj sem v življenju najbolj ponosen? Ponosen? Vprašanje, da si mi je dobil.
kako Robleka pustiti brez besed, dajte mu vprašanje, ko mora začeti govoriti o sebi, pa razmisliti o sebi, pa povedati, kaj je pozitivnega o sebi. Tle imam to največjo težavo. Ali potem, na kaj sem najbolj ponosen? Ponosen sem, da nisem v življenju zmeri delal tizga, kar sam hočem, ampak da sem zmer puščal priložnostim, da so prišla v moje življenje. Na ta način, ko sem to pustil, sem, bom rekel, najdu svojo življenjsko strast, najdu svoj posel, najdu svojo ženo, na konc koncev dobil 3 otroke. To so bile vse stvari, ki jih jaz, če zdaj pomislim nazaj, 15, 20, 30 let, ne bi zavestno izbiral, če bi jih lahko. Zmer sem puščal, da je priložnost prišla in da sem jo preveril, da sem jo izkoristil, da sem pustil stvarem, da so se odvile tako kot se, kot so se in to, da nisem bil preveč trmaš, čeprav sem, pa da sem popuščal, mi je najbolj ponosno. In sem hvaležen, da imam ljudi okrog sebe, da počnem stvari, ki jih počnem in da upam, da še kakšna taka na novo pride. Tako sem se znajdel recimo v tem podcastu. Evo, to je stvar, ki jo nikoli v milijonih let, recimo 3 leta nazaj, ne bi mogel predvideti. Evo, pa so se po naključju oziroma po redosledu enih dogodkov pač našla in evo, urca, 3/4 urce mi neko dobignil. Marko, hvala za tole iskrenost. Hvala za tele besede. Za konec podcasta, kljub temu, da je bonus epizoda, vseeno tudi za tebe stalno vprašanje, gostu, kaj je v tvojem domu nekaj zares posebnega? Zdaj, lahko bi razmišljal, moja hiša je zelo enostavna montažna dvokapenca, recimo, prej sem se preselil to hišo, blizu moje stare hiše, ki sem se rodil, živeli smo prej v mesti, v Kranju, v Ljubljani, tako naprej, v 40-kvadratnem stanovanju, 5-članska družina, smo se preselili v hišo, ki je imela kar nekrat 100 kvadratov več, in jaz sem zmer trdil, kako lahko, da če so šaro, so kramo iz 40 kvadratnega stanovanja preseleš v 140 kvadratno hišo, bo itak vse prazno, ne, pa ni res, ne. Šara, ker inflatorno ekspandira, jaz ne vem, kako je to, ampak to zmer se zgodi, če prišli pa v 300 kvadratov, bila tam vse polno. Ampak kako hočem reči, še vse je zelo minimalistična, ni preveč šare, imamo tist, kar rabimo, to stališče. Tega stališča se probamo držati tudi kot družina, zavestno ali pa podzavestno. Se pravi, če sem prav razumel, 5-članska družina ste na 140 kvadratih hiše. In imamo več kot dovolj placa, dovolj prostora, da se, če se skregamo, lahko vsak zavleče v svoj konec, pa se nekaj časa ne gledamo, če se malo pohecam. Super, hvala, nadaljuj z odgovorom. No in če razmislim, kaj posebnega je v tej moji hiši, ki je funkcionalna, zelo funkcionalna, bi pomislil na kavč v dnevni sobi. Dobili smo ga v dar od moje sestre pa cvaka. Ona dva sta ga imela tudi v stanovanju, pa je bil prevelik. Tudi za našo dnevno sobo je malo pridimenzioniran. Ni nekak gabariti, niso pravi, če bi kdo vljel tis kavč, bi rekel ta. Sprav gotovo ne sodi v tale kot, ampak smo ga dali noter. Usnjen kavč, star kakih 20 let, tak temno rdeč vinski bordo. In ta kavč je začel zdaj malo trgati že, imamo še mačka, zadnjo leto pa je maček še naredil nekaj svojega, ampak ta kavč ima tako dušo, da ko se z ženo pogovarjala, ga vrže ven pa zamenjava z novim, so se oba odločila, da niti podrazno, da ga bomo dali preobleč, pa da bo še del, bom rekel, naše hiše. Kaj je s tem kavčom? Ravno tako velik je, da se nas še zmeraj vseh 5 z mačkom pa morskim prašičkom in v kotu vred zbaše na ta kavč, da si skupaj ogledamo recimo kakšen dokumentar, kakšen film, da se na tem kavču lahko skregamo, da ga lahko polijemo s čim, s kavo recimo jaz veliko na tem kavču, bom rekel, kontempliram, ko pišem kakšne tekste in tako naprej. In ta kavč je prav gotovo, bom rekel, srce in duša, bom rekel, tega našega doma in, bom rekel, kar ko pridemo v ta prostor, pa če imamo čas, nas kar vse povleče v ta center. Marko, s tem sva prišla do konca. Res je, da Barbara v prvi bonus epizodi Tomažu Cankarju svojemu bratu ni postavila hišarije. Hišarija je kreativni vložek našega podcasta, kjer postavimo gostjo ali gosta pred izziv, pa vendarle danes sem pripravil izziv zate in sicer bova sedaj obula copate in se oblekla in greva na mrzli vrh. Lani maja sva z Dejanom Paravanom v 4. epizodi podcasta Hiša,
danes, takrat je bil še v Geniju, danes je prvi mož Gen energije, sva tekla na mrzli vrh. Od našega podjetja, torej od M-sore pa do vrha, sva je imela 38 minut. Danes je tvoj izziv, ne da prideš v 38 minutah, to je nadizziv, izziv pa, da prideš do vrha. Videli bomo, kako ti bo šlo. Če želite videti, kako je šlo Markotu, boste pogledali na Stravo, pogledali, koliko je imel do vrha, sicer pa hvala lepo, Marko, da si bil moj gost. Kako je bilo na drugi strani? Sam veš, ne, da te najne debate, ki so bile kdaj, ne za mikrofonom, lahko trajajo precej dlje časa, jaz sem neizmerno užival, ker si mojster pač tega, le, kar počneš. Vem, da si se pripravil name bolj kot marsikdo, bi se, bolj kot se jaz, priznam prostodušno, počasih pripravim na kakšnega gosta, pa več improviziram, oba dva veva, da je za en takle podcast, da vsako uro posnetega materiala treba 10 ur priprav. Tako da sem res užival. Aleš, hvala ti za vabilo. Zdaj imam opremo s sabo, sem pričakoval nek tak izziv, tako da najbolj, da greva, Dejan Paravan, pazi se. Greva. Hvala pa vsem vam, ki ste bili z nama v bonus 27. epizodi podcasta Hiša. Oglasite se nam preko elektronske pošte hisaafna@m-sora.si. Vabljeni pa ste zopet v našo družbo. Čez 2 tedna takrat bomo zopet v tandemu v dvojcu. Do takrat pa vse dobro in srečno v vaši hiši. Čau. Čau.